V občini Turnišče so ob praznovanju občinskega praznika javnosti predstavili rekonstruirano in nadgrajeno novo čistilno napravo. Investicija se je izvajala skozi dve proračunski leti in se bo nadaljevala deloma tudi v prihajajočem letu, pravi župan občine Turnišče Borut Horvat. In nekako smo se odločili, da prikažemo občankanje občanom, tudi zainteresiranim drugim obiskovalcem, ni nujno, da so z naše občine, kam smo ta denar vložili oziroma kako je sedaj, ko je rekonstruirana dejansko čistilna naprava in delno tudi dograjena. Čistilna naprava je bila sicer tudi že doslej, zdaj pa je dograjena in ustrezno posodobljena. Ves čas same gradnje je tudi obratovala, to moram tudi podariti, nekako smo potem po fazah gradili, zaradi tega je tudi malo dlje časa trajala sama gradnja oziroma rekonstrukcija, ker smo dejansko morali določene faze pred tem dokončati, da smo lahko naslednjo fazo odklopili in potem spet šli naprej. In nekako zaradi tega se tudi zavleklo vse skupaj same gradnje, malo več let, se pravi dve leti, skoraj že zdaj je, da so dokončali, se pravi gradbena dela, nekako pa sedaj pričakujemo še to uporabno dovoljenje, se pravi moramo imeti ustrezne meritve, da potem lahko pridobimo uporabno dovoljenje. Ob čistilni napravi najdemo v logičnem sosledju zbirni center odpadkov in prostore podjetja Varaš. Nekako smo potem tudi pristopili, da smo rešili sam zbirni center, nekako ga povečali skoraj za enkrat, toliko kot je bil prej in nekako potem tudi pripravili, se pravi, prostore v upravno servisnem objektu, ki jih lahko koristi, se pravi, javno podjetje Varaš, se pravi, za odlaganje stvari, za potem tudi same zimsko službo in ostale zadeve, ki jih dejansko upravlja za občino Turnišče oziroma za občanke in občane, se pravi, ne bodo fizično tu stacionirani, se pravi, da bi tukaj imeli sedež, ampak bodo malo oddaljeni od čistilne naprave, medtem ko bodo lahko potem tudi upravljali čistilno napravo, se pravi preko samega servisnega objekta. Pri čistilni napravi gre za rekonstrukcijo in nadgradnjo, cilj posodobitve in nadgradnje pa je povečanje zmogljivosti. Stara čistilna naprava nekako kapaciteta 4950 populacijskih enot. Ob same rekonstrukciji je bila odločitev, se pravi v tem, da se tudi to poveča, nekako na 6000 populacijskih enot. Seveda ob pričakovanju gospodarske cone, da zapolnimo in pa tudi opričakovanje, da tudi poskušamo na potem premakniti, se pravi, v pozitiven trend tudi stanovanjsko politiko v občin Turnišče in nekako tudi pa je še rezerva, če bi se katera od sosednjih občin odločila za napriključitev na našo čistilno napravo, seveda ob soglasju, se pravi, občinskega sveta in pa občank in občanov. Čistilno napravo je dogradilo in nadgradilo podjetje Isoteh, ki se je lahko pohvali z mednarodnimi izkušnjami. Predstavnik podjetja Matevž Menih pa je podrobneje opisal delovanje same naprave. Pod rekonstrukcija spada v bistvu so določene stvari nove, nadgradnja se pa v bistvu kapaciteta povečala. S tem se je povečala tudi poleg tega, da se je hidravlična dotok povečal, se je tudi v bistvu biološki, to se pravi, prejšnja čistilna naprava je bila za 4200, zdaj pa za 6500. S tem se je tudi v bistvu pretok, zdaj je v bistvu 100 kubikov na uro, prej je bil pa mislim, da 60 kubikov na uro. Menih je malo podrobneje predstavil še vse faze čiščenja oziroma delovanja naprave. Na začetku imamo vedno mehansko prečiščenje. Tukaj imamo mi v bistvu grobe grable, kompaktno napravo, ki iz vode odstranjujejo delce, ki so večji, težji od vode, tukaj se smatra za pesek, les, krpe. Zato skrbi mehansko prečiščenje, za mano je v bistvu biološko čiščenje, tukaj imamo v bistvu mikroorganizme, ki v bistvu odstranjujejo odpad, blato iz vode. Zdaj na koncu imamo pa vedno neko posedanje, to je pa v bistvu fizikalna zadeva, kjer se delci, ki so težji od vode, posedejo, medtem ko čista voda izplava na površje in preteče gravitacijsko čez neko sito, preliv in naprej v reko. Problematične so večje količine odpadne vode, kot bi bilo denimo izpiranje gnojnice. Zelo. Na to sem jaz opozoril investitorja nadzor in vse, ki so v bistvu delali, moram pohvaliti tim, ki je delal na tem projektu, od nadzora investitorja pa ostalih. In sem jih opozoril na dotok, ki se nam pojavlja in sicer ta voda, ki se ne smatra kot odpadna voda, v sebi nosi zelo obremenjene snovi in to posledično pomenijo poškodbe na opremi, poškodbe na mikroorganizmih, ki skrbijo za biološko čiščenje in
kasneje privede do tega, da na koncu ne moremo zagotoviti teh parametrov, ki smo jih s pogodbo primorani. To pomeni parametrov, ki dovoljujejo čistilni napravi, da brez težav izpušča vodo v recipient. Ustrezno očiščeno vodo dobimo s kvalitetnim dotokom. Če imamo mi dotok kvaliteten, to se pravi, je voda sam ta od ali pa posledica populacije, to se pravi komunala iz hišni priključki in to, ni noben problem. Če imamo pa mi zelo obremenjeno vodo, je pa velika težava. Faze čiščenja vode menih še povzame. Prva faza je mehansko prečiščenje, sem že prej povedal, imamo grobe grable, ki v bistvu odstranjujejo delce, ki so večji od 20 mm. To pomeni, da iz vode odstranjujejo, iz dotočne vode odstranjujejo delce, ki so večji od 20 mm, 2 cm. Na to gre voda, niti ne gravitacijsko, prek črpalk v kompaktno napravo. Kompaktna naprava odstranjuje iz vode delce, ki so večji od 3 mm v tem primeru, pesek in maščobe, zato skrbi kompaktna naprava, ki je pač to je v bistvu enovita čistilna naprava, ki ima te vse procese. Na to se voda vrne v biološki bazen, kjer se pač voda biološko očisti, to je to v bistvu za nami, in kasneje pol v naknadni sedalnik, kjer se v bistvu voda fizikalno, to se pravi s posedanjem, loči bistri čisti del, ki gre v reko in kasneje mulj, ki pač v liniji mulja iz tekočega pride v neko dehidrirano stanje. Za konec pa še o čistilni napravi, ki je polno avtomatizirana. Čistilna naprava je polno avtomatiziran sistem čiščenja, to se pravi, upravljalec ima pravočasno oziroma takojšnje informacije o delovanju posameznih sklopov, o posameznih meritvah, o statusih napak, lahko upravlja od tukaj, lahko upravlja iz kavča, iz telefona, dejansko ni potrebe po tem, da je nekdo full time zaposlen, je pa vsekakor dobrodošla, to je izvajalec tudi v svojih navodilih za obratovanje in zdržanje napisal, da je dejansko en obhod na začetku smene, en obhod proti koncu smene, dobrodošel, da vidi vizualno, kaj se z napravami, z procesom dogaja.